Spoštovane, spoštovani, dobro večer. Antropogene klimatske spremembe, geomorfologija, klimatologija, astronomija, svetlobno onesnaženje. To so osnovni poudarki nocojšnje epizode Studija 5. Z nami bo odličen geograf, ki ga študentje dobesedno obožujejo. V prvi vrsti zaradi vsebine znanja in tudi načina podajanja znanja. Slednje je zanj, investicija in pa tudi velik kapital. No, nocoj bo investiral v vsebino oddaje Studio 5. Dobro večer, izjemno počaščen sem, da lahko gostim priznanega geografa, doktorja Igorja Žiberna. Dobro večer, hvala za povabilo. Zdaj mi dva se poznava ali pa tako preko medijev sodelujeva nekje 8 let. Ne? Vi ste geograf in velik ljubitelj astronomije. Ne? Ampak zdaj vendarle prvo vprašanje je vezano na to, to, kar smo doživljali v aprilu, ko smo bili ob veliki noči deležni še zime. Je to, glede na vašo znanstveno raziskovalno delo, ena, recimo, nekaj neobičajnega v zadnjih, ne vem, 40-50 letih, ali je vendarle nekaj običajnega in ljudje na to nismo navajeni, kaj pravite? No, če bi pogledali nekoliko nazaj, kaj se je dogajalo z temi ekstremnimi situacijami, recimo v zgodnji pomladi, moramo res reči, torej, da je bil marec rekordno hladen, torej, da so bile temperature res nizke. Zdaj za april težko rečem, ker še ni končan. Kar se pa snega tiče, pa moram reči, da smo recimo v Sloveniji, vsaj v tistem nižinskem delu Slovenije, občasno imeli sneg celo v maju. Seveda se ta sneg ni obdržal. Ampak take epizode, recimo z snežno odejo, recimo tam v aprilu, pravzaprav niso zdaj tako zelo velika redkost. Ne. Se spomnim recimo zime 1988, ko je v Mariboru recimo tudi zapadlo veliko snega, pa potem še nekaj zim kasneje, ko je bilo listje že torej, ko je bilo drevo že olistano in so recimo češnja in pa marelica že cvetele, ne, torej smo imeli tudi kar bogato pošiljko snega, vendar je ta sneg kar hitro skopnel. Če se pa zdaj obrnem malo na, oziroma ozrem malo na letošnjo situacijo, ne, pa moram reči, da je pa vendar le v nečem nekoliko drugačna. Namreč mi v okviru teh podnebnih sprememb, ki smo jim priča, vseh mehanizmov ne poznamo čisto natanko. No? In počasi se naše vedenje na tem področju širi. No? In eno od takih novejših spoznanj je, da v kontekstu teh podnebnih sprememb tudi v Evropi oziroma v širši okolici Evrope poznamo ene podobne oscilacije, kot jih že nekaj časa poznamo, recimo v Tihem oceanu. Govorim seveda o El Niño in pa La Niña. No, na primeru Evrope bi dve take oscilacije omenil, ki pomembno vplivata in verjetno bosta tudi v prihodnje pomembno vplivala na vreme, pa tudi pravzaprav na take izredne dogodke. To sta severnoatlantska oscilacija in pa polarna oscilacija. Zdaj, če smem malce povedati, zakaj pravzaprav tukaj gre. Torej, v Evropi je, glede na to geografsko širino, podnebje nekoliko bolj blago, kot bi, da tak rečem, smelo biti, glede na to geografsko širino. Zakaj? Zaradi tega, ker prevladuje zahodna cirkulacija, se pravi, da k nam dotekajo zračne mase iznad Atlantika. Ne? Zdaj, v tem delu Atlantika pa seveda voda se greva in pa seveda potem tudi zrak, ne, posledično se greva severnoatlantski topli tok. Tako da takrat, ko je močna zahodna cirkulacija, recimo zlasti v zimi, ne, te zračne mase blažijo zime. Se pravi, so zime takrat zelo mile, zdaj praviloma brez snega ali pa vsaj pri nas recimo z nekoliko zmanjšano snežno odejo. Recimo v zadnjih nekaj desetletjih smo imeli recimo primere, ko so bile maksimalne višine snežne odeje recimo zgolj, ne vem, nekaj centimetrov. Recimo v Mariboru naj spomnim na zimo 2006-2007. Takrat smo imeli torej zelo visoke temperature in takrat je bila maksimalna višina snežne odeje v Mariboru zgolj nekaj centimetrov, mislim, da 2 ali 3 centimetre, kar je seveda izjemno. Ne. Leska je takrat recimo pričela z cvetenjem v recimo slovenskih Konjicah že konec novembra. Običajen čas za cvetenje leske je tam v februarju, ne, kar pomeni, da so bile praktično ta zimska obdobja mirovanja, jih praktično sploh ni bilo, no, dejansko. Okay. Zdaj,
Povede. Ja, ampak no, v letošnji zimi se je pa zgodilo nekaj zanimivega. Namreč, to je ena ugotovitev, v kateri so prišli kolegi na inštitutu Alfreda Wegenerja v Potsdamu pri Berlinu. Namreč, običajno, to je malce paradoksno, se sliši, ne, običajno poletje, v katerih je intenzivno staljenja arktičnega snega in pa ledu intenzivna, sledijo zelo mrzle zime. Zakaj? Zaradi tega, ker ko se sneg, če se sneg stali, se voda seveda segreje, s tem se segreje tudi zrak, ne, in praviloma tisto situacijo, ko na polu imamo opravka z visokim zračnim pritiskom, zamenja obratna situacija, ko zaradi visokih temperatur, ne, v poletnem času imamo opravek potem tudi še v jeseni in zimi z nizkim zračnim pritiskom, kar pomeni, da so razlike v zračnem tlaku med polom in pa zmernimi geografskimi širinami zmanjšane in je ta zahodna cirkulacija oslabljena. Oslabljena zahodna cirkulacija pa seveda omogoča, da polarni zrak v Evropi dosti lažje sega tudi v recimo niže geografske širine, se pravi vse tja do Sredozemlja. In če ste letos opazovali, recimo smo imeli to, ta genovski ciklon, pravzaprav, ki je vztrajal vse tja do marca in aprila. Ne? Torej ta indeks severnoatlantske oscilacije in polarne oscilacije je bil zelo nizek, pravzaprav rekordno nizek. Še prejšnji teden smo študenti ugotavljali, ne, ko smo pri enem od predmetov malce pogledali nazaj, ne, in ugotovili, da so te, da so ti indeksi, ne, ki govorijo o razlikah v zračnem tlaku in seveda potem vplivajo na cirkulacijo z Atlantika, res imeli rekordno nizke vrednosti. Ne. In to je eden od takih elementov, ki je vplival na letošnjo zimo. In zdaj, če se bi te epizode, torej z zataljenjem snega v arktičnem območju, tam so se snežne površine praktično prepolovile, recimo v zadnjih, ne vem, 50 stoletjih. Ne. Če bi se te epizode skratka nadaljevale, lahko pričakujemo, da se bodo tudi zime, torej, odvijale v tej smeri. In v zadnjem času smo imeli recimo nekaj takih zim 2005-2006, pa 2009-2010, no in zdaj tretja taka zima v zaporedju. Ne. Mi v Sloveniji in vse tako pravijo na Agenciji Republike Slovenije za okolje in prostor, merimo temperaturo zraka, v bistvu zapisane uradne meritve od leta 1850. Ne? Zdaj rekordno visoka temperatura je bila, mislim, da v Črnoblju 5. julija leta 1950 in sicer 40,6 stopinj Celzija. Krško, ja, v Krškem. Ne? Podatke pravijo, Arso ne vede v Črnobel, najnižja pa seveda v Babnem polju, ne? Okrog mislim, da minus 34 stopinj. Nazadnje, večkrat je bila nazadnje, pravi Arso, leta 1968. Ja. Mogoče za začetek, kaj ti ekstremne temperature, kaj povedo? Kaj nam povedo ali praktično služijo zgolj statistikom v geografiji in klimatologiji? Če smem samo malce dopolniti, ne, torej dejansko so te temperature bile izmerjene v okviru tiste redne mreže klimatskih postaj, no, ampak kolegi iz Slovenskega meteorološkega društva so pa dejansko izmerili na Komni v enih mraziščih dejansko še niže temperature, ampak te meritve niso, torej so bile torej opravljene samo nekaj časa, ne, in niso v okviru tiste redne mreže, tako da dejansko to niso najnižje temperature, ki jih poznamo v Sloveniji. V teh mraziščih se namreč na malo večjih višinah se namreč zbira hladen zrak, ne, in tam imamo pa res še dosti nižje temperature, ki grejo tam proti minus 40 stopinj. Toliko samo v dopolnilo. Kaj pomenijo ti ekstremi? Seveda, Slovenija se nahaja na stičišču večjih klimatskih območij. Ne? Torej, mogoče bi samo tri tiste najpomembnejše omeno. Torej, submediteransko podnebje, potem je alpsko podnebje in če gremo proti vzhodu, še torej to Celinsko. Kontinentalno oziroma subpanonsko podnebje. Ne? In te velike razlike pravzaprav pričajo samo o velikih letnih temperaturnih amplitudah, ki so pa značilnost kontinentalnega podnebja. Zdaj, zakaj do tega pride? Kopno ima drugačno specifično toploto kot recimo morje. Ne, to pomeni, da se hitreje segreje in hitreje ohladi. Torej, kopno ima približno petkrat manjšo specifično toploto. Zdaj, če sem malo bolj natančen, recimo en kilogram recimo, ne vem, suhih tal, ne, recimo potrebuje za to, da se segreje za en kelvin približno 800 džulov. Voda recimo potrebuje pa okoli 4000 džulov. Ne. In kakšne so praktične posledice teh razlik? Torej, kopno smo rekli, se hitreje segreje, vendar tudi hitreje ohladi. Zaradi tega so seveda
seveda letna temperaturna nihanja večja, medtem ko je obratno recimo za oceansko ali pa recimo v našem primeru za submediteransko podnebje pa značilno, da voda oziroma morje poleti blaži pretirano segrevanje, po zimi pa seveda blaži pretirano ohlajanje. No in zaradi tega so ti ekstremi bolj v torej izmerjeni bolj v kontinentalnem delu Slovenije. Zdaj, v zadnjih vročih poletih smo pričakovali, da bodo mogoče izmerjene še večji ekstremi in ni dosti manjkalo. Verjetno, glede na to, da imamo v zadnjem desetletju ali pa dveh desetletjih recimo ekstremno visoke temperature, pravzaprav te rekordno visoke vrednosti, zdaj govorim za zemljo, so nastopile tam leta 2010, to je bilo najbolj toplo leto na našem planetu, odkar pač meritve potekajo. Potem je bilo, mislim, da je na drugem mestu leto 2005, na tretjem pa leto 1998. Ne? Ampak v glavnem so pa ta najbolj vroča leta zreducirana, oziroma se nahajajo v tem zadnjem obdobju, v zadnjih 10 do 20 letih. Tako da jaz pričakujem, da bomo, če se bi ti trendi nadaljevali, zanesljivo te rekorde presegli. S tem pač moramo živeti. Torej, naša geografska širina in pa naš položaj, torej oddaljenost od morja je pač taka, da so ta nihanja tako velika. Ampak zanimivo, ne, mi imamo ogromno padavin zdaj že v tem spomladanskem času. Ne? Če se spomnimo, pa gledalke in gledalci se bodo, ne? Ko smo recimo se pogovarjali lani v tem času o tem, da je podtalnih voda, da ni zalog, da tako ne bo šlo več naprej, zdaj pa v bistvu imamo že tukaj presežke, ne? Kako se to hitro spreminje. Lanska zima je bila pravzaprav, oziroma ta epizoda od jeseni preko lanske zime v pomladi dejansko bila še hujša. Vse skupaj se dejansko začelo v dokaj sušni jeseni, recimo v večini, tople jeseni, tudi tople seveda, no, ampak zdaj v kontekstu padavin, torej precej sušni jeseni, ne, in v severovzhodni Sloveniji, recimo pa v vzhodnem delu Slovenije je običajno sekundarni višek padavin nekje v novembru, ne, torej takrat običajno prejmemo tam nekje 90-100 mm padavin. Lanskega novembra na mariborskem letališču ni padla niti kapljica dežja. Pomeni popoln izpad padavin. Zahodna Slovenija pa je bilo nekoliko drugače, ja. Ampak vendarle, ne, torej ta primankljaj se dejansko vleke že iz zime. Torej lanska zima tudi ni bila ne vem kako zelo bogata s padavinami, pa snežno odejo, ki bi potem počasi pri taljenju pronicala v tla. In dejansko smo že z nekim deficitom vlage, deficitom vodne bilance začeli pomlad. Torej takrat, ko se kulturne rastline prebujajo, ko potrebujejo v fenofazi rasti veliko vlage, ne, so dejansko bile že takrat pod stresom. Naj spomnim, da so tudi v lanskem poletju, oziroma v lanski pomladi bile sorazmerno visoke temperature, kar pomeni, da je bila tudi visoka evapotranspiracija, oziroma visoko izhlapevanje, kar je še dodatno zmanjševalo zaloge. Ne, in vemo, kako se je ta zgodba potem nadaljevala v poletje. No, zakaj je letošnja situacija toliko drugačna? Ravno tisto, kar sem prej omenjal, ne, torej oslabljena ta zahodna cirkulacija, ne, pa dotok hladnega zraka, oziroma te doline s hladnim zrakom, s polarnim zrakom pravzaprav, ki so segale vse tja v manjše geografske, niže geografske širine, so seveda povzročile to, da se ta genovski ciklon, ki se običajno, ki nastaja v Sredozemlju, v Genovskem zalivu in se običajno začne formirati tam decembra, vendar se potem nekako izveni januarja in februarja, pravzaprav vleko vse tja do marca oziroma celo aprila. Ne? Dejansko so za veliko količino padavin krive ne samo te fronte, ki prihajajo nad Atlantika, ne, ampak tudi zaradi ciklonov, ki so nastali v Sredozemlju. Skratka, zaradi hladnega zraka se je ta ciklogeneza v Sredozemlju nekoliko podaljšala. Ne? In rezultat seveda ni samo velika količina padavin, ampak tudi zamik v fenofazah. Mi dejansko zdaj zamujamo, ne vem, kakšne 4, mogoče celo 5 tednov. Ne? Danes sem videl, da so se prve marelice začele cveteti. Recimo, to je bilo lani že nekje v sredini marca. Ne? O vremenu se ljudje najpogosteje pogovarjamo, ne? Seveda številni gledajo na različnih televizijah vremenske napovedi, pogovori med sosedi, potem oni slišajo tam, ne vem, na nemški televiziji, on, ne vem, na BBC-u vse te famozne napovedi, se pravi, vreme je pojav, ki ga lahko natančno za 3-4 dni napovemo, ne? V bistvu potem znanstveni plati, vse ostalo je že bolj meji na prerokovanje ali kaj drugega. Ampak vendar, le, glede, vi ste izkušen klimatolog, pedagoško se s tem ukvarjate, torej ste predavljali
delovali ogromno materije in pa seveda tudi znanstveno raziskovalno. In kaj zdaj ta izjemno bogata s padavinami in mrzla zima pomeni recimo za poletje, če en vzorec preteklih let recimo vzameva? No, definitivno pomeni, da bomo z visokimi temperaturami štartali kasneje, kar bi potem seveda iz tega sledilo, ne, da čisto statistično je manjša možnost, ne, torej, da bi lahko nastople ekstremno visoke temperature. Tak bi, to bi bil odgovor, da tak rečem, na prvo žogo. Vendar, podnebje je zelo zapleteno oziroma zelo kaotičen sistem. Ne, in dejansko podnebje oblikujejo tudi vremenski vzorci. Ne, in lahko se zgodi, ne, torej, tega pa seveda tudi sezonske napovedi ne upajo napovedati in imamo veliko takih recimo znanstveno-raziskovalnih centrov, recimo Evropski center za srednjeevropsko napoved v Readingu v Angliji, recimo eno takih najbolj znanih, potem ta ameriška NOAA recimo in tako naprej. Ne. Vsi ti dejansko ne napovedujejo, kakšno bo podnebje oziroma vreme v času poletja, ampak napovedujejo bolj, kakšna je verjetnost, da bodo recimo odstopanja bodi si v pozitivno ali negativno smer, kar se tiče temperatur in padavin. No, če zdaj mogoče vzajemo pod lupo recimo dva taka modela, recimo ta ameriški NOAA, ta dejansko, prosim, to ne citiram, to ni moja ugotovitev, samo njih citiram, ne, nekak napoveduje, da in kar se padavin in kar se temperatur tiče, naj ne bi bilo ne vem kako zelo bistvenih odstopanj. Ne. Ampak v isti sapi naj pa spomnim recimo na eno drugo zgodbo, ne, ko je pa tudi eden od znanih inštitutov v Italiji dajal, mislim, da nekaj let nazaj, ene podobne napovedi. Ne, in napovedi so se, torej sezonske napovedi za junij, julij in avgust so se glasile v tej smeri, da bi naj imeli podpoprečno količino padavin. V resnici je bilo poletje sorazmerno dobro namočeno. Mislim, da smo takrat dobili približno 25% več padavin, kot je dolgoletno poprečje. Hočem samo povedati, kako nehvaležne so te napovedi. Dejansko grejo vremenske napovedi lahko, recimo z veliko verjetnostjo, do 4, morda 5 dni naprej, zaradi tega, ker se pa vhodne spremenljivke sproti spreminjajo, so pa napovedi, ki grejo recimo za 10 dni, to je ta srednjeročna napoved, ali pa recimo sezonske napovedi, ki grejo za več mesecev naprej, zelo nezanesljive. Kajti vhodni parametri se vmes lahko seveda spreminjajo. No, ampak zanesljivo pa je, če se primerjamo z lanskim letom, da štartamo v letošnjo pomlad z enim minusom. Se pravi, tla niti niso tako močno segreta. Na zadnje pogledajte, v Sredogorju je še marsikje sneg, ne, ali pa v Visokogorju sploh, ne, kar pomeni, da bo potrebno še nekaj časa, da se ta sneg ne prestali in da se potem tla pravzaprav segrejo, zrak se pa potem segreva od tal. Ne. Tako da, dejansko tukaj res štartamo z enim, kar se temperatur tiče, z enim minusom oziroma z nekoliko nižjimi temperaturami, no ampak na srečo pa, kar se vlage tiče, pa je seveda situacija bistveno bolj ugodna, kajti v zadnjih letih so se vodonosniki precej spraznili, letos pa seveda v to vegetacijsko dobo štartamo z dovolj velikimi zalogami podtalnice, kar je vsaj ena od dobrih stvari. Antropogene klimatske spremembe, ne? Tukaj govoriva o vplivu človeka, ne, in kakšen vpliv ima na samo klimo, ne, se pravi, in posledično vremenske pojave, seveda. Zdaj, mi izčrpavamo dobesedno zemljo, ne, nam še je drastično od tiste dobe industrializacije se nam povečal CO2, potem metan, mislim, da za 150%, ne, tukaj je potem ozon, pa topla greda, ampak zdaj zanimivo, ne, dajva to famo, ne, Al Gore, pa naša Lučka Kajfež-Bogataj, ne, priznana znanstvenika, ampak vendarle, kdaj bo znanost razbila to famo, ali torej vpliva na globalno segrevanje in višanje temperature, ali je to posledica, torej, učinka tople grede, ne, ki je ambivalenten pojav, ki jo po eni strani tudi potrebuje zemlja kot takšna, ne, brez nje v bistvu bi bila zelo mrzel in planet brez življenja, kot ste dejali, po drugi strani pa torej se predvedeva, da torej so posledice te višje temperature in da človek z izpusti vpliva na to. Čisto, kaj vi pravite tukaj? No, tu pravzaprav mislim, da je diskusija odveč. Približno 97% klimatologov, ki se ukvarja z tem, je mnenja, enotnega mnenja, torej, da je k tem klimatskim spremembam, ki smo jim priča, botroval tudi človek z svojo dejavnostjo.
Tako da tu je dokaj enotno mnenje, kar se tiče klimatologov oziroma fizikov oziroma teh znanstvenikov, ki se res ukvarjajo s podnebjem, ki se znanstveno ukvarjajo s tem. Tako da tu pravzaprav ni diskusije. Mogoče bi v tem kontekstu povedal še eno zanimivo, malce anekdotično zgodbo in sicer fizik Richard Mueller, ki je sicer profesor na univerzi v Berkeleyju v Kaliforniji, v Združenih državah, je, mislim, da lani ali leto pa pol nazaj se lotil enega projekta, ki se imenoval BEST, v katerem je uporabil do zdaj največje število klimatskih postaj na svetu. Ne. In Richard Mueller je bil znan kot tako imenovan klimatski skeptik, se pravi tisti, ki ni preveč verjal v to, da je človek pravzaprav botroval večjemu deležu teh podnebnih sprememb. Moramo namreč opozoriti, da se podnebje spreminja in se tudi v preteklosti spreminjalo tudi iz naravnih razlogov, tako da za vse spremembe zanesljivo ni kriv človek. Je pa njegova vloga če dalje večja. No, ampak če nadaljujem za to zgodbo, skratko, on je bil skeptik, ne, in je skušal ugotoviti, ali je človek res kriv, torej za to, ne, in na koncu pravzaprav mora priznati, da se ves čas motil. Torej, dejansko je to ena od študij, do zdaj ena od boljših študij, ne, ki je dejansko pravijo zadala nek tisti zadnji žebelj v krsto teh, ki so zanikovalci, torej tega, da se podnebje spreminja. Kar se dogaja na svetu, ne? Kjotski protokol, ne? S figo v žepo se podpisujejo te konvencije, razni sporazumi, tukaj recimo Barack Obama, ki je Yes, we can in hope, torej upanje, ne? Ampak upanje ni samo, kot poudarjajo klimatologi, v brutodružbenem proizvodu, ne? Je tudi vpliv, ne? Če to preračunamo v brutodružbeni produkt, ne? V ekosistemih mi zgubljamo recimo 50 milijard, recimo, ne? Nekateri podatki pravijo tudi 300-400 milijard v nekaj letih, ne? In zakaj se torej po vaše to dogaja? Torej, če politiki, odločevalci vedo, potem gremo mi v zavestno v propad planeta. No, zdaj ste odprli pravzaprav kar več istočnic za diskusijo. Prvo, kar bi povedal, je to, ne, da smo tukaj seveda priča pa res enemu takemu, če se malce humoristično izrazim, romantičnemu idealu med romantičnemu nasprotju med stvarnostjo in ideali. Torej, stvarnost nas na nekaj opozarja, ne? Naši ideali, ne? Oziroma naše vrednote so pa čist nekje drugje. Ne? In ravno tu je mogoče srž tega odgovora. To tudi študentom vedno poudarjam, ko jih sprašujem, kje pravzaprav je vzrok za, ne samo za podnebne spremembe, ampak nasplošno za onesnaževanje zemlje. Jaz mislim, da so to naše vrednote. Ne, torej, v tem vrednostnem sistemu bi morali nekaj spremeniti in gledati seveda na nekoliko daljši rok. Torej, gledati malo bolj trajnostno, torej ne v tem smislu, kot da je zemlja naša, ne, ampak bolj v tem smislu, da smo dobili na posodo od naših otrok. Ne. Tu zdaj, če se mogoče malo na vrednote, ne, zopet osredotočim, jaz mislim, da tukaj prihajamo do enega razkola med logiko ekologije pa logiko ekonomije. Se sta na prvi pogled pravzaprav podobni, ne? Ampak vendarle logika ekologije je bolj, tak rečem, biocentrična, ne? Medtem ko logika ekonomije pa mogoče malce preveč gleda z vidika človeka, se pravi tistih kratkotrajnih dobrobiti, zaslužka, ekstra profita in tako naprej. In jaz mislim, da je tu pravzaprav, to je seveda moje skromno mnenje, ne? Eden od odgovorov, zakaj pravzaprav taki pa tudi drugačni dogovori pravzaprav propadajo. Namreč podnebne spremembe so samo en del te zgodbe. Ne, mi dejansko naš planet preveč izkoriščamo. Mi porabljamo preveč energije na enoto produkta. Če pomislimo recimo v preteklosti, recimo koliko je človek recimo zato, da je preživel, pravzaprav potreboval in koliko potrebuje danes, ne, pa če se osredotočimo samo na porabo energije recimo, ne, v šali včasih študentom rečem, da če bo trend šel tako naprej, bo vsak od nas potreboval na vrtu eno malo jedrsko elektrarno. Ne. Mislim, to so pravzaprav za zemljo, ne, zelo neugodne zadeve. Preprosto porabljamo preveč energije, preveč materije. Jaz mislim, da bi morali začeti razmišljati o tem, da bi mogoče začeli malce bolj skromno živeti. Ne. Se pravi, in tehnologija nam to omogoča. Ko gledam recimo, koliko vozil se vozi dnevno v Ljubljano, na kakšne sestanke, ne, ko imamo po drugi strani pa odlične internetne povezave in možnosti za videokonference, mislim, potem se človek resnično vpraša, ne, ali so naše vrednosti.
vrednote na mesto. Mi smo si zavezani, ne, da bomo za do leta 2020 za 25% bomo torej energije proizvajali iz obnovljivih virov. K temu pa moramo dodati, da moramo ob tem za 40% zmanjšati porabo trdih goriv, ki so zdaj zaradi dragih naftnih derivatov trend pri ogrevanju stanovanjskih kompleksov. Potem moramo za 30, ne, zmanjšati recimo fosilna goriva in pa povečati zemeljski plin. No, ta trend se recimo v mestnem potniškem prometu, tako v Ljubljani, Mariboru in drugod že uveljavlja. Ne? No in ravno, ko ste promet omenjali, ne, torej resnica je pa drugačna, ne, torej poraba se veča, seveda tudi emisije, no edino pri kmetijstvu smo na račun živino reja nekoliko zmanjšali te emisije toplogrednih plinov, ampak če boste malo bolj natančno pogledali, kakšni so trendi, ne, torej ena predvidevanja so, da če bi se ti trendi nadaljevali, bi mogoče pri energetiki sicer lahko zmanjšali vprašanja, vedno večji problem pa postaja promet. Promet je namreč tudi eden od pomembnih emitentov, torej toplogrednih plinov, ne, dušikovi oksidi in tako naprej. In če bi se ti trendi nadaljevali, ki smo jim zdaj pričali, ne, bi se kar hitro utegnilo zgoditi, da bi postal promet glavni vir teh emisij. Ne. A vi verjamete tukaj, ne, da recimo naftni lobi tako vpliva, ker mi bi lahko recimo električna vozila imeli. Ne, določeni razvojni oddelki že proizvajajo, ker je ravno v vprašanju količine shranjene energije, v baterijah je torej vprašanje, ampak so že razviti, ampak avtomobilska industrija in pa verjetno naftni lobi na to pritiska, ne? In ti so verjetno grobarji tega planeta. Mislim, da no, zdaj ne vem, če so edini, ne? So pa zanesljivo eni od teh. Omogočajo, ne? Omogočajo ja, vse skupaj. Zanesljivo, ne? Jaz torej delim to mnenje, seveda, ne? Da bi nam tehnologija seveda omogočala popolnoma drugačen način življenja, le v naših glavah bi morali nekaj spremeniti, ne? In tu seveda, zdaj, to pomeni seveda tudi mogoče ne tako lagoden način življenja, recimo včasih bi se marsikakšno pot dalo praviti tudi peš ali pa s kolesom. Tudi recimo, recimo tudi takrat, ko recimo je mogoče malo bolj hladno ali pa dežuje ali kaj takega, sej se človek se hitro navadi na take situacije. To vam lahko povem iz lastnih izkušenj. Ne? Čeprav kolo ni vedno hvaležno. Ampak jaz mislim, da bi tu morali malce te naše vrednote zopet postaviti pod vprašaj in se vprašati, ali vse to, kar imamo, v resnici potrebujemo. Ali nam to ni usiljeno, recimo, zaradi kakšnega marketinga ali pa čisto, bom rekel, zaradi nekih vrednot, ki jih imamo kot civilizacija. Zdaj mi zelo izkoriščamo ekosistem, ne, 30% več, kot nam to daje. Ne. Zdaj, če je potencijal recimo 2,3, 2,4 globalna hektarja, mi izkoriščamo 2,7, 2,8. Kmalo bomo potrebovali 2 ali pa 3 zemlje, glede na pritisk, ki ga izvajamo na ekosisteme, da ne govoriva o tistih milijardah dolarjev, ne, ki so pač zdaj predvidevanja. Ne. Ampak kam nas vse skupaj to vodi? Zdaj pa topla greda, torej ambivalenten pojav, po eni strani jo potrebujemo, po drugi so njeni učinki tudi negativni. Ne? Ampak ta, kako bo ta vplivala predvsem pri severu, torej na severni polobli? Ker kajti največji vpliv ima namreč topla greda ravno na sever, ne? In mi tja sodimo. Kaj lahko to v navezavi s klimo, ki sva govorila, pa potem vremenu, kot tistem ožjem pojavu, kaj lahko pričakujemo z tega naslova, če se ti negativni trendi nadaljujejo? Torej, severna poluta je bolj kopna, ne? In zdaj, prej sem že povedal, ne, da če se sicer temperature dvigajo, se to dosti bolj čuti na kopnem kot na morju. Ne? Ampak, če mogoče smem samo na to temo še, pa bom se potem vrnil na to vprašanje, bojimo se lahko pravzaprav, kaj se bo zgodilo, ko se bo morje dovolj segrelo in začelo sevati tudi samo to energijo. Zdaj mogoče morje, ne, glede na to, da pokriva 71% zemljskega površja, vseeno malce duši te siceršnje podnebne spremembe, ampak ko bo prišlo do neke torej kritične meje, pa bo začelo tudi samo več oddajati kot prejema, ne? Potem pa se nas je res lahko strah. No, ampak, če me sprašujete, kam bo vse skupaj peljalo, zdaj podnebne spremembe so tukaj. Ne? In zdaj mislim, da bi morali razmišljati nekako v dveh smerih. Prvič, kako jih vseeno nekoliko oblažiti, ne? In drugič, predvsem, ne, kako se prilagoditi. In tu mislim, da pri tej drugi točki se mi zdi, da smo včasih še malce okoreli. No? Se pravi, da razmišljamo z nekaterimi drugimi vzorci. Zdaj, res je, ne? Torej, da podnebne spremembe prinašajo nekaterim pokrajinam seveda tudi priložnosti. Ne? Zdaj, splošno je znano, ne? Torej, da Sredozemlje izgublja v teh trendih, ne? Zaradi previsokih temperatur, nevarnosti požarov, negativne vodne bilance in tako naprej, da pa bi se utegnilo zgoditi, da bi se pa
pa recimo ti turistični tokovi lahko, če bi se seveda ti trendi nadaljevali, ne, torej preselili recimo v bolj severne obale, torej v obale tam ob severnih morjih, recimo Baltik bi utegnil postati zanimiv. Ne. Tako da, potem druga stvar, ne, torej verjetno lahko pričakujemo, da se bodo kulture pa nasploh ekosistemi nekako selili v večje nadmorske višine. Ne. Sej, to pravzaprav je ponekod že tako že zdaj, ne, recimo v Etiopiji gojijo žitarice recimo na takih, tako visokih nadmorskih višinah, kot si sploh ne znamo predstavljati, ker je preprosto spodaj, torej na manjših nadmorskih višinah preprosto prevroče. Ne. Tu bodo zanesljivo spremembe. Ne. In tem smo seveda priča tudi na območju Slovenije. Ne, in je pa treba tu biti previden. Pravzaprav rdeča nit teh podnebnih sprememb je ta, da se bodo pojavljali neki ekstremni, če dalje pogosto je pojavljali neki ekstremni dogodki. Ne. To ne pomeni samo suše, to ne pomeni samo poplave, ne, ampak lahko pravzaprav pomeni oboje. No, in eni taki zgodbi smo bili na najboljši način, čeprav je seveda bila povzročena velika škoda, priča ravno v lanskem letu, ko smo imeli recimo močno, torej izrazito sušo, eno najhujših, ne, torej samo suša leta 2003 je bila še hujša. Potem nekaj mesecev kasneje, ne, mogoče dva meseca kasneje pa močne poplave. Ne, se pravi, dva taka čisto nasprotujoča si pojava. In recimo, če se spomnim samo leta 2009, ne, torej, takrat smo imeli tudi nekaj takih ekstremnih dogodkov, ko smo, te podatke pač poznam za Maribor, ker so me takrat povabili k nekim analizam, smo imeli v recimo tri take močne plohe oziroma nalive, ne, seveda smo dosegli rekordne količine torej padavin v 24 urah, tam nekaj čez 100 mm, zdaj govorim za Maribor, ne? Ampak če pa smo računali povratne dobe, ne? So bile te povratne dobe ob teh izjemnih dogodkih pravzaprav čist izven koordinatnega sistema. Ne? Lahko bi govorili o 400 ali pa 500 letnih padavinah. Ne? In leto nazaj, ne? Oziroma nekaj let nazaj, recimo spomnite se poletja 2006, smo imeli tudi, ali pa 2007 recimo, smo imeli opravka recimo z izrazito točo, pravzaprav z nekaj takimi epizodami s točo, z močnimi vetrovi. Ne. Ampak zdaj, tukaj, ko pa se pogovarjamo o škodi, ne, moramo imeti pa pred očmi tudi še nekaj drugega. Velikokrat je za to škodo kriv seveda človek. Ne, in vse ne moremo naprtiti podnebnim spremembam. Ne. Recimo prej, ko sem omenil te močne vetrove, so recimo gradbeniki ugotavljali, da so bile recimo strehe, ki so bile odnešene, pravzaprav slabo izvedene. Ne. Se pravi, ali ni bilo venca oziroma bil venec slab ali kakorkoli že, ker so pač nekateri delali to sami. Ne. Torej, ni bil strokovnjak tam. Prav, morava zadostiti zakonodajalcu, ki nas preganja z oglasi, potem pa se vrnemo v drugi del zanimivega pogovora, ko bova povedala kaj več o svetlobnem onesnaženju pa astronomiji. Torej, dame in gospodje, ostanite z nami tudi po oglasih. Astronomija, svetlobno onesnaženje, ali ste tudi vi ali vaš župan oziroma občina svetlobni onesnaževalec in kako v Sloveniji zasledujemo uredbo, ki naj bi preprečevala, da bi preveč svetlobno onesnaževali po oglasih.